Prostovoljci v novomeški bolnišnici so vez med pacienti in zaposlenimi, pravijo v tej zdravstveni ustanovi. Prostovoljci, ko vstopajo v bolnišnico, prinašajo v bolnišnico nekaj novega, predvsem pa bogatijo in popestrijo življenje pacientov v bolnišnici. Dijaki Srednje zdravstvene in kemijske šole Šolskega centra Novo mesto pri prostovoljnem delu sodelujejo že 14 let. V tem času, ko vsi nekam hitimo in cenimo predvsem materialne vrednote, je prostovoljstvo ena izmed še posebej plemenitih vrednot, na katero posebej opozarjamo na zdravstveni šoli. Zato smo še posebej ponosni na dijake, ki to delo, prostovoljno delo opravljajo. Sem prostovoljec že 3 leta v splošni bolnišnici Novo mesto. S tem šolskim letom sem tudi prostovoljec na otroškem delu. To rad delam, ker rad skrajšam čas starejšim, kakor tudi mlajšim. V bolnišnici so se sicer odločili za to vrstno potezo, da bi že pri mladih vzgojili čut za prostovoljno delo. Gre za tako za vzgojo na eni strani, kot na drugi strani tudi, da širimo ta duh prostovoljstva, duh dobrote in pomoči v okolju, na kar smo v bolnišnici zelo ponosni. Ob tej priložnosti so dijaki podarjali izdelke in zbirali prostovoljne prispevke za nakup božičnih daril za male bolnike z otroškega oddelka. Zbrali so slabih 400 evrov.